Si predstavljate, da pri rosnih 19 letih kljub rednemu jemanju kontracepcije zanosite? No, tudi jaz si nisem, pa se je zgodilo. Z nedokončano šolo, stanovanjsko in denarno stisko sva se s partnerjem požrtvovalno odločila otročička držati. Ter mu omogočiti vse, da bi imel čim lepše in brezskrbno otroštvo. No, pa nama je uspelo. Končno sva imela vse pripravljeno zanj. V začetni euforiji, veselemu pričakovanju, po mesecih in mesecih čakanja, pa je sledil šok. Prazna zibelka. Zibelka brez joka. Naš Aleksander je na svet prišel 15.1.2016. S partnerjem sva se odločila za prekinitev nosečnosti v 8. mesecu nosečnosti zaradi hudih nepravilnosti nezdružljivih življenjem. Zakaj tega niso prej ugotovili, ne bom nikoli vedela. Vem pa, da če bi se odločila drugače, bi bil danes priklenjen na posteljo z nemožnostjo uriniranja, odvajanja blata, hranjenja, njegovi možgani in um pa bi bili normalno razviti. Postopek umetne prekinitve je zelo boleč, ampak ne fizično, namreč psihično. Prvo smo morala napisati prošnjo za prekinitev. Po prihodu v ljubljansko porodnišnico pa sem se zavedala, da bom domov odšla sama. Prvi dan otroku ustavijo srček. Z iglo prebodejo tvoj trebuh, grejo do srčka, ubrizgajo tekočino, ter mu ga s tem ustavijo. Nato sledi sprožitev poroda. Kako dolgo bo trajalo, nihče ne ve. Jaz sem Aleksandra rodila naslednji dan. Ko pa sem ga dobila v roke, sva bila srečna. Skupaj smo preživeli 2 uri. Pestovala sem ga, se mu posvetila ter mu povedala vse, kaj bi ga čakalo na tem svetu. Če me danes vprašate, tudi cel dan bi bil premalo. Hvaležna sem tudi ob porodni spremljevalki, ki je poskrbela za to, da imam danes veliko slik, spominov, kot so vtisi rokic ter nogic. Po porodu pa starša čaka še ena težka odločitev, to pa je, kako se želite od otroka posloviti. Na izbiro imata skupinski raztros v parku zvončkov ali pa individualni pokop. Midva sva se odločila za individualni pokop in danes sem hvaležna, da sem poslušala svoje srce, saj ga imam tako bližje. Moje žalovanje se je začelo najprej s kupom vprašanj. Zakaj ravno moj otrok? Kaj sem naredila narobe? Morda bi bilo bolje, da zapustim ta svet in grem z njim na drugo stran. Očitno me je Bog kaznoval za nekaj, kar sem naredila narobe. Vsako žalovanje je težko. Izguba otroka ob izgubi otroka pa še toliko večje. Saj nihče ne pričakuje, da bo otrok umrl pred njim. To je preprosto proti naravnim zakonitostim. Toliko, kolikor nas je angelskih staršev, toliko je načinov za žalovanje. Jaz sem najprej izrazila željo, da želim iti domov v rodni kraj, v Trbovlje in tako sva nekaj dni preživela v Trbovljah pri moji babici. Kaj mi je takrat najbolj pomagalo? To, da so mi bili bližnji, pripravljeni poslušati, ko sem se želela v njem pogovarjati, ter to, da so me pustili pri miru, ko sem potrebovala čas zase. Ob vrnitvi domov pa me je čakala še ena težka naloga in to je pospravljanje vseh stvari, ki sem jih imela pripravljene za Aleksandra.
Zato sem potrebovala kar nekaj časa. Kasneje sem poiskala na Facebooku skupinico žalujoči starši ter pa angelske mamice, žalujoče mamice. Tam sem našla tudi Petro Urek, ustanoviteljico društva Solzice, ki mi je pomagala s pogovori čez velike stiske. Nato sva se odločila za nakup psa, ki mi je dal nov zagon. Vrnila sem se nazaj v šolo, dokončala izpite ter si poiskala prvo službo v gostinstvu. Vsak starš žaluje drugače. Nekaterim pomaga sprehod v naravo, drugim kakšno izdelovanje izdelkov, angelčkov. Včasih pa nam ne preostane nič drugega, kot da si poiščemo zdravniško pomoč in posežemo po zdravilih, antidepresivih. Vsekakor pa je najbolj pomembno to, da ko začutiš, se zapreš v sobo, vzameš v roke spomine, ter se preprosto zjočeš, ter si vzameš čas za žalovanje. Dan danes se vsaka sedma nosečnost konča tragično. Na leto pa je v Sloveniji okrog 150 mrtvorojenih otrok. Vem, številke so previsoke. Smrt je danes še vedno tabu tema. Smrt otroka pa še toliko večja. Kljub dobi interneta pa okolica še vedno ne zna odreagirati, če nekdo od bližnjih ali prijateljev izgubi otroka. Zatorej izrečejo besede, ki nehote žalujočega starša močno prizadanejo. Mene je najbolj prizadel stavek, saj sta še mlada, saj bosta še imela otrok. Ja, sva še mlada. Lahko jih bom imela še 10 ali pa tudi ne. Ampak nič ne bo povrnilo ali nam odomestilo Aleksandra. Pod srcem sem ga nosila 8 mesecev. Burno spremljala njegov razvoj, pripravila vse za njegov prihod in noben naslednji otrok ga ne bo nadomestil. Stavek, ki ga zelo radi izrečemo, je tudi čas celi rane. Bolečina ob izgubi otroka je tako velika, da je tudi vsemogočni čas ne more vzeti. Vsakodnevno se spominjamo svojih otrok. Se sprašujemo, kakšni bi bili, kaj bi radi jedli, s čim bi se igrali ter kaj bi jih v življenju veselilo. In čas tega ne bo oduzel. Zatorej, če ste v stiku z žalujočim staršem, stopite do njega, mu izrecite sožalje. Včasih pa je to pa pomeni to poobjem več kot zgolj besede. Povabite nas na kavo, vprašajte nas, kako smo. Mi bomo svojo bolečino zmogli premagati. In če bomo mi zmogli premagati svojo bolečino, boste lahko tudi vi zbrali pogum ter pristopili do nas. Spomnite se naših otrok, prižgite jim svečko, na grobu ali pa doma. Vsako leto 15. oktobra obeležujemo mednarodni dan otrok, ki so umrli med nosečnostjo ali kmalu po rojstvu. V ta namen starši na balone napišemo sporočilca, ter jih pošljemo tam za mavrico, kjer so naši otroci. Danes moja družina šteje 6 članov. Jaz, Uroš, Katjuška, Miša, Aleksander in Leni.
Z družinico hodimo na grob, prižgemo Aleksandru svečko. Ko pa bosta punci večji, ima bomo povedala, da ima sta brateca, ki čuva na njo. Spomnite se naših otrok in naj mrtvorojenost preneha biti tabu tema. Stopimo skupaj v neznano. Hvala.